Helios in četrtfinale pokala Spar, kaj lahko rečemo? Ja, lahko povem samo to, da igramo prvo tekmo pred Zagorjem, da gremo sigurno na zmago. V polfinalu nas čaka zmagovalec, če gremo čez zmago, nas čaka zmagovalec Olimpije Laškega, kar bo tudi to ena zanimiva tekma. Vse se da vedno. Zdaj bom jaz rekel, kot sem že rekel prej, da je pokal na eno svojo specifiko, zelo specifičnega pomena, vsak lahko vsakega zmaga, ker odloča dnevna forma, javne sreče, marsikaj drugega zdravja in na koncu je možno marsikaj. Kako je z Nikom Jacobsonom? V njem je bilo prilitega mnogo črnila v zadnjem času. Jacobson pač ukriva poškodbi stopala na tega na kita v stopalu. Vsi skupaj upamo, da bo v četrtek že naredil za tekmovanje. Kako pa mogoče vpliva za srečanje, ki ste ga igrali v ponedeljek in potem čez par dni ponovno srečanje z istim tekmecem? Jaz mislim, da nima nekakšnega vpliva. Tudi če kupiš po nekom času igrati eno tekmece, se tekmece v smeri to dobro poznamo, da isto, če igraš na en za drugim dnem. Hvala.